Živjo, pred koncem leta smo se pogovarjali, oziroma ste poslušali, ne, o razsvetljenstvu, o teh idejah naprednih. Ne. No, danes bomo pa, kako so te ideje vplivali na vladarje in kako je prišlo to do Habsburške monarhije, torej do naših dežel. Seveda, vladarji v začetku niso bili navdušeni, ampak v drugi polovici 18. stoletja so pogruntali, da v bistvu lahko te ideje koristijo pri razvoju države in s tem tudi dejansko prislužijo več denarja. No in te vladarje, ki so to sprejeli, imenujemo razsvetljeni absolutisti in njihovemu vladanju pravimo razsvetljeni absolutizem. No in z razsvetljenskimi idejami so skušali narediti državo gospodarsko in vojaško uspešno. Ne? Modernizirali so upravo, ja, in izvajali so reforme, torej spremembe na področju gospodarstva, na področju kmetijstva, šolstva, vojske, davkov, spet uprave, na področju zakonodaje, na področju sodstva in s tem jim je uspelo tudi povečati državne dohodke. No in te ukrepi so v bistvu pripomogli k nadaljnjemu razvoju Evrope, namreč države so postale bolj moderne, ja, in seveda s tem tudi bolj močne. No, prvi je začel reforme izvajati pruski kralj Friderik II. Veliki. Prusija je en del Nemčije na severu, ja, ne je Rusija, ampak Prusija. No, Prusija je v času njegove vladavine, to je bilo od 1740 do 1786, je postala ena najmočnejših držav v srednji Evropi. No, da boste razumeli, Friderik II. Je zapisal: moram razsvetliti svoje ljudstvo, kultivirati njihove navade in moralo in jih osrečiti, kolikor se da. Vladar si je prizadeval, da bi osrečil svoje ljudstvo. To je nekaj novega. Ne? No, mnogi vladari so v drugi polovici 18. stoletja želeli posnemati njegove reforme. Nekateri so bili bolj uspešni, nekateri seveda manj. V Rusiji je vladala carica Katarina II. Kljub spodbujanju kulture, šolstva in gospodarstva ni bistveno uspela spremeniti narave družbe. No, nekateri vladari pa so njegove reforme presegli. Tu pa je ta Habsburška monarhija in njena vladarja, Marija Terezija in kasneje njen sin Jožef II. Habsburška monarhija je bila najpomembnejša država v srednji Evropi, ampak jo je Friderik II. Prehitel, torej Prusija, ja, zaradi reform. In sredi 18. stoletja je Prusija natolkla Habsburško monarhijo in ji odvzela veliko zemlja in kraljica Marija Terezija, čeprav to formalno nekako ni bila, ne? Dolga zgodba, pustimo zdaj to. No, in njen sin Jožef II., ki jo štejemo med razsvetljene absolutiste, sta izvedla v bistvu vrsto reform, ne? Želela sta državo reformirati in modernizirati, okrepila sta vojsko, povečala sta državne prihodke in to obdobje reform Marije Terezije in Jožefa II. Imenujemo Terezijanske in Jožefinske reforme. No, zanimivost o Mariji Tereziji, imela je 16 otrok, odraslost jih je dočakalo 10, poročila jih je na številne evropske dvore in si s tem zagotovila velik vpliv v Evropi. In po nekaterih podatkih je bila tudi prva vladarka, ki je dala cepiti svoje otroke. Ok, kakšne so bile te reforme v Habsburški monarhiji? Prvo so bile upravne reforme, ja. Uvedeno je bilo obvezno izobraževanje uradnikov in uradni jezik monarhije je bila, ja, nemščina, Deutsch.
No, uradi podežela so bili podrejeni centralnim uradom na Dunaju, to pomeni, z Dunaja se je vse v bistvu vodilo, kar je na nek način logično. No, država je bila razdeljena na manjša okrožja in na večje upravne enote, gubernije. Duhovniki so morali za državo voditi matične knjige rojstev in pogrebov, torej za vsakega, ki se je rodil in za vsakega, ko je umrl, so duhovniki zapisali matične knjige. In še danes, če imate nekaj denarja, lahko zaradi tega, ja, raziščete zgodovino svojih prednikov, ker obstajajo zapisi o tem. No, druge so bile davčne reforme. Ja. Marija Terezija je ukazala popis vseh kmečkih in plemiških posesti. To je terezijanski kataster. Uvedla je obdavčitev posesti glede na dohodke. Torej, v bistvu so predvideli, koliko ti zasluži z zemljiščem in si mogo plačati davek. No, Jožef II. Je seveda poenotil davek za različne vrste zemljišč in uvedel Jožefinski kataster. Torej knjiga, kjer je zapisano, kdo je lastnik katerega zemljišča. Vojaške reforme. Ja, vpeljana je bila splošna vojaška obveznost s številnimi izjemami, to pomeni, da v bistvu bi mogli vsi služiti. Na začetku je obveznost trajala dosmrtno, na to pa 7 let. 7 let so služili vojsko. Zaradi potrebe poklica vojsko je država izvedla prvi popis prebivalstva. Ja, ne, šli so in popisali vse prebivalstvo v cesarstvu. In vpeljane so bile, ne boste verjeli, tada hišne številke. To, kar imamo še danes. Potem so bile sodne reforme. Ja, sprejeli so za takrat sodoben kazenski zakonik. Odpravljeno je bilo mučenje, določeni so bili postopki pred sodiščem in sodišča so v bistvu prenesli na državna sodišča, ki prej so v bistvu sodili feudalci in podložnik se v bistvu ni mogel pritožiti, oziroma lahko se je pritožil, ampak sodil mu je pa feudalec, takrat v bistvu nima nobenih možnosti. Gospodarske reforme. Odpravili so carinske meje med deželami, izboljšali so kopenske in vodne poti, spodbujali so trgovino in obrt. In pojavila se je nova gospodarska politika, ki se je reklo fiziokratizem, ki govori o tem, da je temelj državnega bogatstva v poljedelstvu oziroma obdelovanju zemlje. Danes smo že daleč od tega, ne? No, njeni zagovorniki so podpirali gospodarsko svobodo in razvoj kmetijstva. Modernizirali so kmetijstvo, vpeljali so nove pasme, živali, ne, in nove poljščine, krompir, koruzo, deteljo. Hlevsko živinorejo so spodbujali in pridobivali so nove kmetijske površine. Sprejet je bil robotniški patent. Ta govori o tem, da je tlaka omejena na 3 dni v tednu. Tlaka je, kot vemo, delo podložnikov na pridvorni posesti, torej na posesti feudalcev. Torej, več dni so včasih morali hoditi delati na tista zemljišča namesto na svoje. Pol je bil sprejet nevoljniški patent, ja, ki pravi, da podložniki več niso osebno odvisni od zemljiškega gospoda. V bistvu je to bilo neke vrste suženstvo prej. Ne? Zdravstvene reforme. Ustanavljali so bolnišnice, ja, in na pomenu je pridobil študij kirurgije. No, naslednja je šolska reforma. Ja. 1774 je letnica, ki je spremenila vse. Ja, Marija Terezija je uvedla splošno šolsko obveznost za vse otroke med 6 in 12 letom, torej med tem časom so morali vsaj 1 leto obiskovati šolo. Za starše so bile določene kazni, za tiste, ki pač niso pošiljali otroka v šolo. Ne? Nadzor nad šolstvom je prevzela država, do takrat vemo, da je na tem dela cerkev.
No, pouk je potekal v nemščini, razen na začetku šolanja, ko so lahko uporabljali materni jezik. In še zadnji sklop reform je bil pa, so bile pa cerkvene reforme. Jožef II. Je ukinjal samostane, ki se po mnenju razsvetljencev niso ukvarjali z družbeno koristnim delom. Odpravil je veliko romarskih poti in verskih praznikov. Sprejel je tolerančni patent, to je uvedba svobode veroizpovedi za protestante, kalviniste, pravoslavce in druge. Torej, da lahko v bistvu vsak prakticira svojo vero. Jožef II. Je spremenil meje in ozemlje škofij ter jih uskladil z deželnimi. No, seveda so reforme dosegle različne učinke. Najuspešnejše so bile v zahodnem avstrijskem delu, torej češka, avstrijske in tudi v okviru teh slovenske dežele. Ja. Na nekaterih področjih je bil učinek hitro opazen, na drugih pa je bilo potrebno še kar nekaj časa, da so se novosti uveljavile. Izboljšal se je položaj kmetov, ki so postali osebno svobodni, ne, in so se lahko celili tudi v mesta, lahko so se pritožili na državno sodišče. Ne. Reforme so tudi povezale dele monarhije v eno bolj trdno celoto, okrepile so gospodarstvo in vojsko in zaradi tega je Habsburška monarhija postala razvitejša in pomembna evropska sila. No, naslednika Marije Terezije in Jožefa II. Pa so zaradi dogodkov, ki so sledili v Evropi, zaradi francoske revolucije in napoleonskih vojn, o tem se bomo še učili, v bistvu teh reform več niso nadaljevali in mnoge so tudi preklicali. Takole, zdaj pa rešite četrto vajo na strani, na straneh 91 in 92.